Ok, pozdravljeni še z moje strani. Jaz se lotevam ene teme, katero zelo malo srečujemo na seminarjih, po mojem. Vse, kolikor sem jaz ugotovil. Pa še ena stvar je mogoče v primerjavi z ostalimi predavanji, ki jih imamo v tej obliki. Polovica trenerjev je že dala en del tega mojega predavanja ali pa mojih idej včeraj v sklopu delavnic. Tako da smo kar nekaj že premleli, z enimi skupinami smo precej prediskutirali, vključili tudi njihove ideje, kar je tudi meni smisel teh delavnic, da dobimo tudi nek odziv ali pa povratno informacijo strani vseh trenerjev, kje se pojavljajo težave pri učenju enih takih elementov, ki so po mojem mišljenju precej enostavni ali pa suhoparni in tle v primerjavi s tem, kar je zdaj mogoče David razlagal, ali pa tehnični elementi, ki smo jih srečevali včeraj, pa tudi v taktičnem smislu obstaja, vsak trener ima neko svojo filozofijo pri postavljanju blokade stran od žoge, ni ogromno nekih modrosti, po mojem je zadeva precej enolična pri vseh nas trenerjih, mogoče se nekdo odloča za različne detalje ali pa neke minimalne odstopanja od tega, kar vsi delamo, predvsem v pripravi na obrambne ideje nasprotne ekipe. Moj način ali pa moje razmišljanje znotraj kluba, kako začenjati z učenjem postavljanja blokade stran od žoge, do generacije U15 ne uporabljamo blokad, ne na žogo, ne stran od žoge. Naša želja je narediti, usposobiti igralca do 15 let ali pa do obdobja pionirskega staža, da se zna čim bolje odkrivati, gibati, utekati brez žoge, da razume smisel ravnotežja v napadu, spacinga, spremljanja igralca, ki prodira žogo, da se nauči čim bolje vse tehnične elemente, ki mu bodo potem v kadetskem, mladinskem stažu na poti do članske košarke pomagali k boljšemu razumevanju in boljšemu načinu učenja. Mi verjamemo in razmišljamo pač v isti smeri znotraj mladinskega pogona. Vsakič sproti pa povem, da je to pač nek koncept, ki se ga gremo mi in ni nujno, da je to prav, ni nujno, da je to edina pot. Nekdo začne s postavljanjem blokad že dosti bolj zgodaj in tudi to po mojem mnenju ni nič narobe, ampak najbolj pomembno je, da slediš in da veš, kje si pri 10 letih in kaj hočeš pri 19 ali 18, takrat, ko je igralec pripravljen za resen članski pogon. Ko naučimo igralca gibanja brez žoge, takrat bo razumel, kaj je smisel napeljevanja na blokado, kaj je smisel pravega časovnega usklajevanja soigralci na igrišču, kaj je smisel ravnotežja in tako naprej. Se pravi, ko potem definiramo stvari, kaj mora delati igralec, ki postavlja blokado, kaj mora delati igralec, ki prejme blokado in kaj mora delati igralec, ki poda žogo, takrat je ta zadeva, po mojem, če si do 15 leta usposobljen tehnično, individualno, taktično, veliko lažja za učenje in igralci imajo potem do konca kariere boljšo osnovo. Kaj je blokada oziroma dve osnovni veji blokada na igralcu žogo, pick and roll ali pick and pop in to, o čem se danes pogovarjamo, blokada na igralcu brez žoge. To sta neki dve različni zadevi. Ogromno je povedanega o pick and rollu, vedno več se igra pick and roll ali kombinacije in napadalne zadeve iz igre pick and rolla. Velikokrat pa zapostavimo in zahtevamo od igralcev neka izolacija pick and rolla na eni strani, na drugi strani hočemo, pa rečemo, vi dva si naredita blok med sabo. Ali pa ne vem, žoga je šla v globino, hočemo zdaj vzpostaviti neko ravnotežje, vsi štirje morate zagibati, tako da si boste postavili blok med sabo. Ta blokada ne sme biti samoumevna pri učenju mladih. Rečeš, ti postavi njemu blok. Tle je ogromno enih komponent, ki se jih morajo igralci zavedati in znati čitati. Ker če določimo, da igralec A postavi igralcu B blokado in iz tega potem
nadaljujemo gibanje, je to premalo informacij in se lahko potem na tekmah jezimo, štartamo od lastnih napak. Velikokrat očitaš igralcu na tekmi, neki pa napelji se na blokado, pa počakaj, da se blokada usede, pa prehitro si šel in tako naprej. Potem se pa treba pogledati, malo stopiti korak nazaj pa reči, a si ti to igralcu skozi trening, pogovor, skozi segmente razvil, da bi bil dovolj usposobljen. Se pravi, to je še en tak element, pri katerem moramo biti dosti bolj pedantni ali pa zadevo bolj trenirati, kakor govorim od sebe, sem jo prejšnja leta delal, dokler me bolj izkušeni kolegi na nekatere stvari niso opozorili. Pri blokadi stran od žoge smo že rekli, sodelujejo vsaj 3 akterji in ostala 2, ki sta tudi zelo pomembna v tej igri. Imamo blokerja, pravilo za blokerja, kako postaviti blok, se pravi moj način učenja, da so stopala lahko rahlo širša od širine ramen, da je igralec v stabilnem, čvrstem položaju, da si roke prekriža in jih postavi v odvisnosti od obrambe. Če višji igralec blokira nižjega, mora zaščititi prepono, da z mikrofonom ne zinem kaj drugega, ne? Se pravi, so roke dol. Če blokira nižji igralec višjega ali sebi podobnega, je ta blokada postavljena na ta način, da so roke prekrižane na prsnem košu. Komolci naj ne bodo preširoko, položaj telesa mora biti v liniji, ni dovoljeno iz sodniškega vidika premikanje, tudi če so stopala na tleh, velikokrat se sodniki pogajamo, a sta bile obe stopali na podlagi v trenutku favla v napadu ali ne, se pravi izven svojega, po sodniško rečeno, cilindra, nimamo pravice se premikati in tudi telo mora biti zravnano, ne smemo biti vreč nagnjeni naprej, nazaj ali delati v nekem trenutku slabega kota blokade ali korekcije kota, ne smemo premikati telo izven nekega vzravnanega položaja. Bloker ima pravico korekcije blokade in s tem, da ne bom jaz preveč gnjavil z neko suhoparno teorijo, mislim, da moramo nekaj povedati o sami definiciji, bi se jaz potem tudi z demonstratorji, da lažje to uprizorimo, ukvarjal z korekcijo blokade, kjer želimo učiti igralce vedno pravilne izvedbe, da jih ne bi spravili v položaj, da jih ne bi ogrozili, se pravi, neki učiš igralca in potem pride na tekmo in mu sodnik dosodi faul, na treningu je bilo to dovoljeno, ti si mu rekel, da je to korektno, medtem ko je on potem z neko korekcijo zaradi površnega učenja dobil na eni tekmi 3 osebne napake v napadu in se izločil iz igre in tvoja ekipa je imela slabši rezultat. Konkretno letos se, pa nevezano na temo, letos se pojavil en trend v košarki, ki nas je vse trenerje in igralce predrmal, recimo v zaključki z obratov, razno razni spini, kjer je bilo v začetku sezone piskano vse, potem se ta zadeva malo zmanjšala in tako dalje. Moj pogled na to je tak, jaz mislim, da je na ta, pa ne obtožam s naše slovenske sodnike, ta zadeva prihaja iz vrha sodniških organizacij v Evropi. Moj način ni tak, da pripravim igralce, nehite to delati. Moj način ni tak, da provam sodnikom dopovedati, da se motijo in da to ni prav, ker so nam odvzeli tehnični element. Moje razmišljanje je tako, dokler se ta zadeva ne poleže, ko delamo element zaključka, ki je bil včasih dovoljen in je zame ena lepa in atraktivna zadeva, med obratom naredi dodatno vodenje, da boš v smislu rollinga zaključil in se ognil prekršku korakov. Isto razmišljam v postavitvi blokade, pri korekciji blokade, če delaš korekcijo na ta način, da on prihaja proti tebi in se boš ti z gibanjem za obrambi postavljal v smer gibanja, si se ogrozil s favlom v napadu, medtem ko boš naredil z korekcijo blokade stran od gibanja obrambnega igralca, s tem mu povečal pot svojega sledenja napadalcu, ne boš v favlu. Se pravi, to je ena stvar, o kateri
sem kot trener razmišljal in mislim, da igralci imajo potem večje zaupanje, če jim pač dajemo, da nismo trmasti in da rečemo, zdaj ti kar deli uni obrat, jaz vem, da to niso koraki, pa naj piskajo vsako tekmo. Mislim, da to ni za kredibilnost, pa samozavest lastnih igralcev dobro. Naslednji udeleženec, igralec, ki prejema blokado. Različne teorije obstajajo, spravi ga v gibanje, v eno stran, pedi v drugo, napelji, vara in tako naprej. Jaz razmišljam na tak način, vsakič, ko hočeš sprejeti blokado in če imaš dobro predznanje odkrivanja in gibanja brez žoge, moraš obrambo spraviti v položaj nelagodja oziroma nesigurnosti. To pomeni, Nik, pedi, ti si to včeraj vrhunsko delo, enega igralca žogo na vrh rakete, pa Nik, pedi v obrambo. Če se recimo dogaja nek diamant ali igra z dvemi blokadami nekje na drugem skakalnem mestu, se jaz lahko recimo zdaj odločam, na katero stran bom šel, in včeraj na delavnicah smo potem poskusili že to stvar malo rahlo definirati, da povemo, kakšne so zakonitosti igralca, ki mora narediti nekaj, da spravi njega v slab položaj. Položaj v tem primeru je za obrambo najmanj hvaležen. Tisti položaj, v katerega hočemo spraviti obrambnega igralca, katerega napeljujemo na blokado, je ta, da on ne vidi istočasno igralca, ki ga pokriva, in igralca z žogo. Se pravi, napadalca, ki ima žogo in mene, če bi igrali zunaj, pedi Nik, zdaj igramo neko normalno zadevo, ki jo je prej kolega pokazal, se pravi, si ti v ali odprti preži, ali zaprti, ali pol, ali kakorkoli, si vedno tvoriš trikotnik med igralcem žogo, med tvojim napadalcem, si vmes in imaš pogled obrnjen tako, da vidiš oba. Če se hočemo spraviti obrambo v težave, ga postavimo v položaj, da ne vidi oba naenkrat. Če je obrambni igralec obrnjen, sam ne vidi žogo. Če je, se pravi, z neko korekcijo mojega gibanja, je potem nevarnost podaje čez. Če se obrne, proba ustvariti kontakt, recimo, z eno roko in kakorkoli s telesom, gleda igralca žogo, ne vidi svojega napadalca in v trenutku, ko jaz odstopim od kontakta, je on v težavah. Njegova, zdaj se postavi tako, kakor bi idealno ti to odbranil. Včeraj sem ga vprašal, kako bi se idealno postavil, je rekel na to stran. Zakaj? Zato, ker je to tvoja slabša roka. V levo me je usmeril. Dobra analiza. Če se postavi v tak položaj, to je njemu omogočilo, da ima nadzor s pogledom vsaj do boljše mere kot prej na igralca žogo in na svojega napadalca, ustvarja kontakt, dela čvrsto, ne dovoli lobane podaje in v trenutku gibanja lahko odreagira. V tem primeru učim igralca, da ne vara in ne pokaže roko, ampak skuša dobiti žogo. In takrat, ko bo ta napadalec agresivno stopil čez, kar nam v veliko primerih niti ni želja, ponavadi imamo dva najvišja na vsaki strani in tle igralca, ki je na poziciji 2 ali 3, da tle dejansko išče žogo in ko se obramba spravi v položaj linije podaje in tako dalje, ker to je ena od tistih pozicij, ki jih je prej David definiral, da delamo približno v takem položaju, kot je Nik, ali 3/4 ali spredi, v tem trenutku jaz začenjam voditi igro, ker je on postavljen v nelagoden položaj. Če bi se dogajala blokada, stopi na podaljšek prostega meta, recimo, pedi Nemanja, pedi kot bloker, ti si začel recimo na vrhu in postaviš blokado stran od žoge. Se pravi, če hočem jaz sprejeti blokado, je ponavadi moj obrambni igralec stoji daleč. To je bilo tudi včeraj eno od vprašanj na diskusiji, kako tazga igralca ujeti v blokado z najbolj visokim igralcem, ki je najmanj agilen in tako naprej, da je ta blokada uspešna. Vsakič spravim igralca v položaj, da ne vidi žogo in ne vidi svojega napadalca. Se pravi, varam backdoor utekanje, grem v šprintu not in takrat je on v položaju, kjer mora obračati glavo. Tudi če se postavim njemu za hrbet, probaj braniti zdaj, ne boš stal zunaj. Tudi če se postavim nizko dol, grem potem
ti se lahko zdaj že še nižje postavil, lahko grem v gibanje po blokado. Ni treba pretiravati, pedi gor. Se pravi, iz tega, ti kar stoji v blokadi, Nemanja, pa boš pol šel. O tajmingu bomo pozneje govorili. Se pravi, stopim najprej not in v trenutku, ko ugotovim, da je on začel rotirati svoj pogled in se postavil v slab položaj, izkoriščam to, od tu naprej prihaja taktika obrambe, s katero se jaz danes ne bom preveč ukvarjal, samo naštel bom 3 tipe, kako korigiramo blokado, zato ker ima kolega naslednje predavanje izključno na to temo. Se pravi, moja želja je, spraviti obrambnega igralca v nesiguren položaj in takrat sem jaz v prednosti. Če to ne upoštevamo, jaz gledam na to kot na neko tekmovanje na razdaljih 4 metrov. Se pravi, da sva en zraven drugega in bo prišel ven hitreje tisti, ki bo boljši atlet. Mi to nočemo. In moje razmišljanje je, da ta duel pod košem in izkoriščanje blokade dobi tisti, zmaga tisti, ki se zna boljše postavljati. Ne tisti, ki je hitrejši, močnejši, višji in tako naprej, ampak tisti, ki ima boljše telesne nasplošne predispozicije, ampak tisti, ki ima boljše gibanje, boljše varanje, boljše iskanje žoge in zna boljše eliminirati obrambnega igralca, da bi se postavil v dobro izhodišče za izkoriščati blokado. Ena stvar, ki je mogoče še zanimiva, pa jo bomo potem kar uprizorili na igrišču, če to ne naredimo in če, jaz sem se to lotil in na ta način učim visoke igralce, mogoče sem malo bolj zaščitniški do visokih kot do bekov, zato ker sem sam imel te težave skozi igralsko kariero. Velikokrat se zgodi, da imamo tle dobrega, močnega, čvrstega blokerja, ki na račun slabega gibanja napadalca, ki prejme blokado v šprintu ven, dobi dosojeno osebno napako v napadu. Tudi če stoji pravilno postavljeno na korekten način, zato ker sta ta dva šla v polni brzini, brez pridobljene prednosti, brez nobenega dobrega izhodišča, kaznuje sodnik z osebno napako tistega, ki je svoj del posla opravil pravilno. Zato dajem kot pravico visokemu igralcu, blokerju, da se v trenutku, ko ugotovi, postavlja blokado, da je ta prehitro krenil ali da ni vzpostavil in da ni ustvaril nobeno prednost, da izstopi iz blokade, da se umakne iz kontakta in da tega spusti mimo. Napad se bo nadaljeval, zaključil se bo na nek drugi način, temu igralcu bomo svoje povedali, naslednjič ga bomo boljš pripravili, da spoštuje principe in bloker ne bo ogrožen z osebno napako v napadu. Igra bo tekla naprej, s korekcijo se bomo naslednjič ukvarjali, da bi njemu zdaj dokazali, da se pravilno ni odkril, po vsako ceno postaviti čvrsto močno blokado, eliminirati s favlom v napadu, to mislim, da ni prava pot. Tretji udeleženec igre v nekem trikotniku, kjer se dogaja postavljanje blokade stran od žoge, je nedvomno podajalec. In včeraj smo imeli super teorijo, predavanje gospoda Urlepa na temo podaje, ki se nam v mlajših kategorijah zgodi, da imamo igralca, ki mogoče vodi žogo celo slabšo roko, želi v pravem trenutku podati bodi si igralcu, ki je prejel blokado, bodi si tistemu, ki je postavil blok in izkoristil taktiko obrambe, da se je postavil v boljši položaj, vidi, ve, kam podati žogo, ampak enostavno ni pripravljen, ni usposobljen izbrati ustrezno podajo, ki bi bila pravočasna, močna in tako naprej. Velikokrat srečamo v mlajših kategorijah, meni osebno se dogaja tudi pri mojih igralcih, če se določi recimo princip prevzemanja, o tem smo tudi že včeraj govorili, ta je postavil dobro blokado, igralec, ki prejme blok, steče ven, zaradi slabe komunikacije in slabe koncentracije, gre sta dva obrambna igralca za bekom, ki hoče prejeti žogo, in imamo v enem trenutku, v 2 sekundah, napadalca, ki je sam v raketi, in potem nastopi podajalec, ki ni kvalitetno usposobljen za reakcijo
nima v pravem trenutku dvignjen pogled, koncentrira se na cilj, ki si ga je določil kot prioriteto, na tistega, ki bo stekel ven in dobil podajo, zato ker smo določili znotraj kombinatorike, da on mora podati, prejeti žogo in da gre on pol naprej v neko gibanje in tako dalje. Se pravi, tle začenja tista pionirska košarka, da bi potem pozneje lahko vse taktične želje od kadetov do članske kategorije spravili v eno celoto. To je ena stvar, ki jo mora podajalec imeti. Včeraj smo tudi na predavanju slišali, da je ponavadi ta podaja ravno iz driblinga najbolj riskantna, najbolj zahtevna, tista, ki zahteva največ znanja in izkušenj, da gre pravočasno v pravem trenutku k pravemu ustreznemu igralcu. Ena stvar, ki se mi še zdi pomembna kot teoretični del ravnotežje na igrišču. Dva igralca si postavljata, en postavlja blokado, drugi jo prejema, enega igralca imamo na žogi in še dva udeležena v tej igri. Če ni blokada, kot v primeru, včeraj smo imeli en napad, 2-3 napad, tisti, ki se spomnite, kako je to izgledalo v trenutku, ko je visoki igralec sprejel žogo in nadaljevanje napada z dvemi istočasno postavljenimi blokadami dol in odkrivanjem ven. Če se zgodi, da se neka blokada dogaja samo na eni strani, je zelo pomembno, kaj delata ostala dva. Če pride do taktične zamisli, da se blokada dogaja na eni strani igrišča in na drugi strani imamo dva pasivna napadalca, se bo zadnji v obrambi, tisti, ki je določen kot na help side, se pravi tisti, ki je zadnji določen za obrambo v smislu rotacije, se bo pomikal normalno v smislu pomoči, da ne pride do prelahke podaje v koncentraciji na blokado. Takrat mora igralec žogo vedeti in videti, izčitati tudi ostala dva, ki bosta velikokrat v boljšem položaju kot tisto, kar se bo dejansko zgodilo znotraj blokade. Da bi to dosegli, morata igralca na pasivni strani imeti dobro ravnotežje, v pravem trenutku zagibati in tako naprej. Se pravi, to je še en tak sklop, ki ga moramo upoštevati. Da bi se ukvarjal zdaj z vajami in pokazal, ne vem, 3-0, 2-0, neke zadeve, jaz mislim, da so to toliko, ne vem, da se trenira neko stvar. Na onih delavnicah smo šli skozi 3-0, eno tako vajo, ki jo osebno uporabljam v sklopu ogrevanja in jo probam doseči to, kar smo tudi demonstrirali v delavnicah. Se pravi, da igralci to delajo čim bolj zavestno. Tudi če je to ogrevanje in tudi če to delajo 3-0, delamo to vajo maksimalno intenzivno. Da upoštevamo in spoštujemo vsak tehničen element, vsak taktičen element. Se pravi, od sprejema žoge, naskoka, trikratne nevarnosti, vseh stvari, ki sodijo v tehnični sklop, izbira prave roke, reakcija, utekanje, kot utekanja, zahtevanje žoge in tako naprej, oziroma v konkretnem primeru, tisti, ki boste še danes zraven, bomo šli čez te vajce 3-0, konkretno, ko gremo, recimo, podali smo žogo v eno stran, čim bolj pravilno, gremo postavljati blokado, da v trenutku, ena stvar, ki sem jo prej spustil v definiciji blokerja, da v trenutku postavljanja blokade razmišljamo o kotu in o temu, kam mora biti pogled blokerja usmerjen. Se pravi, ko se postavi blokada, vedno zahtevamo od igralca, da gleda soigralca žogo, ker bo v odvisnosti od obrambne taktike on tisti, ki bo, po mojem mnenju, v 50% igralec, ki bo prejel žogo, 50% tisti, ki blokado prejme. Kot blokade je pa še ena taka stvar, ki jo določamo na osnovi tega, da pokažem na tem igrišču, se baziram na tega malega, pa ne vem, koliko si, jaz se niti ne znajdem več na tem malem igrišču oziroma na ozki raketi. Se pravi, če si želim blokado postaviti za igralca, ki bo šel izpod obroča do krilnega položaja ali podaljšane linije prostega meta, moram hrbet usmeriti proti točki željenega cilja. To pomeni, da se postavim na tak način,
da bo moj hrbet obrnjen tja. Če je prej Nemanja postavil blokado zame, ki sem se odkrival pod nekim lovljenjem, da bi prišel na vrh rakete, je njegov hrbet obrnjen v to točko in tako naprej. Ti koti blokade so mogoče pomembni tudi ali pa zanimivi za analizo zaporednih blokad ali stagerjev, kam mora biti prva blokada postavljena, kako mora biti prvi kot blokade postavljen in kako drugi. In tudi tu smo na diskusiji ugotovili, da je velikokrat, mislim, da smo imeli primer od punc, iz Kranja, če se ne motim, da tista prva blokada ponavadi v igri sploh ne obstaja. Ne glede na to, da sta to dve blokadi, ki ti boste omogočili super izhodišče za prejem žoge, da ti dve blokadi, druga ja, prva se pač postavi sam to, gde je. Napeljevanje na prvo blokado, napeljevanje na drugo in postavitev pravilnega kota v obeh zaporednih blokadah. Na začetku sem pozabil povedati, upam, da jaz te precej govorim, vse te zadeve boste prejeli potem preko Dejana po mailu, napisane vse to, kar govorim, tudi če sem kakšno zadevo pozabil, sem to zadevo pripravil, tudi v smislu nekih slikc, da ne gremo zdaj skozi, kako flex, kako cross, kako, ne vem, situacije, screen for screener, stagger in tako dalje. Te zadeve poznamo. Jaz sem se odločil, da se danes baziram predvsem na detaljček korekcije kota blokade. Se pravi, pejte zdaj, Nik, ti boš v napadu, pejdi Rok boš bloker, Nemanja ti ga kriješ, pejdi en plav bo kriv Nika, greš ti kriješ Nika in gremo še dva igralca, en v žogo na vrhu, en ga krije zraven. Delamo demonstrativno, ne rabimo delati zdaj v polni hitrosti, hočemo se s temi detalji, ki smo jih spredavali, se zdaj spopadati. Se pravi, ti si, kdo je zdaj v napadu? Dok je Nemanja, beli boste v napadu, ti si v obrambi. Se pravi, zdaj, trije osnovni tipi, da ne grem predolgo v obrambo, ki jih največ uporabljamo, oziroma tudi mislim, da je to najbolj taka klasična zadeva. Sledenje, prevzemanje ali shortcut, se pravi, da obramba spusti skozi med dvema visokima, obrambo gre vmes ali celo čez. Zdaj to se pri nas v mladinskih in kadetskih kategorijah pojavlja zelo težka situacija za učenje treh tipov obramb zaradi stature igralcev. Zdaj tukaj srečujemo ne vsakdanjo postavo. To so kadeti Olimpije, ki imajo fantastične figure. Imajo pozicije 5, 4, 3, 2, 1 in to so pač igralci, s katerimi ti lahko te zadeve se učiš in tako dalje. Če imaš znotraj ekipe dve petki, dve štirki in tako dalje, dvometraše. 99% drugih klubov imamo težavo s tem, da smo si vsi približno podobni od 185 do 193 in je potem taktika v obrambi zelo enostavna, pazi blok, prevzemi. To je tisto, kar se mislim, da v veliki večini gremo. Težko je učiti in dopovedati igralcu, kaj in kako je treba narediti, zakaj bi ga sledil, če to omogoča on mu nekaj lažjega, če je to težje naučiti kot mogoče klasično prevzemanje, izmikanje, izkoriščanje podobnih statur. Se pravi, to je ena stvar, ki jo težko natreniramo, ampak je fajn, da skozi mladinski staž igralce učimo vseh opcij, ker ko bo enkrat nekdo prišel v člansko ekipo, mu bo head coach rekel, ti si pozicija 4, ti si pozicija 2, imamo zadeve razdeljene in zdaj bomo delili to. Če kriješ 12, moraš iti za njim, če kriješ 13, ko nima šuta, bo šel shortcut, trojka in štirka delata switch. In poje on, wow, a lahko sam switch? Ne gre več, zato jih probamo usposobiti. Ena stvar, ki se pojavlja pri obrambi sledenja, postavi dober blok,
obrambi sledenja, kjer lahko uporabimo princip korekcije blokade. Malo ožje stopi z nogami, preširoko stojiš, to lahko je potem faul v napadu. Ti si zdaj svoje naredil, vse, kar smo se naučili. Njega si probo si stopiti not in tako dalje. Ok, dobro. Zdaj bo šel počasi naprej. Nemanja je postavil dobro blokado, roke so tu ali spodaj, se boš odločil, ker tako nižjega v redu. Kam gledaš žogo? Gledaš žogo, kam je pogled usmerjen tako in ti si se postavil na tej strani, ti bo lažje tako in ti boš tudi videti igralca žogo. Res? Tako, ok. Pri sledenju damo ponavadi navodilo napadalcu, da dela kaj? Naredi. Krlaš, uvijaš po slovensko, da bi šel ti za njim. V tem trenutku rok pomaga za trenutek, tisti, ki krije visokega igralca, se postavlja na pot ali bampira ali za kratek trenutek prevzame, dokler se bek ne vrne v svojo pozicijo. Korekcija blokade, ki se mi tle zdi ustrezna, tisto, kar smo že prej pri definiciji postavitve favla v napadu, recimo zavestnega, če bi zdaj Nemanja popravil kod blokade, tako da bi v trenutku, ko je bek, dobro, stop, tu, ko greš mimo, če bi se obrnil s hrbtom, ostani na tej nogi, s hrbtom nazaj, zato da bi povečal pot obrambi, je to lahko faul v napadu. Aj stopi ven, bom jaz blokir, pedi nazaj. Se pravi, če bi to naredil, pedi mimo, to, da se s hrbtom obrača, je to absolutno faul v napadu. Medtem ko je korekcija, ko je rama obrambi to, tu obrambnemu igralcu poveča prednost pred njegovim sledilcem, meni daja večji prostor med tablo in igriščem, njega spravlja v večjo razdaljo od svojega napadalca in na ta način potem ustvarjamo kratko prednost. Ker učimo igralce, da morajo ves čas gledati, to smo tudi včeraj načeli to temo, učimo igralce, morajo ves čas imeti kontakt z napadalcem žogo. Se v tem trenutku pojavi težava, da, Nemanja stopi stran, jaz sem zdaj blokir. Težava, da, pejdi mimo, greš mimo, hopa, popravim, greš mimo, da v tem trenutku blokir nima kontakta z očmi napadalcem žogo. Ni smiselno gledati sam naprej čez ramo, ampak se zavedam, da sem ustvaril veliko prednost za mojega soigralca, da on zamuja, da mora moj obrambni igralec na blokerju narediti večjo pomoč in se v tem trenutku jaz lahko naprej postavljam z dodatno korekcijo zaradi pogleda žoge. Dajte zdaj Nemanja to probati narediti. V hoji pasivna obramba, napad ne rabite narediti to v polni brzini. V malo hitrejši hoji. Se pravi, zdaj obramba pomaga, in se tu potem pojavlja ena, druga, tretja opcija. Misliš, da bi šla ta obramba skozi, če bi bil on malo slabši prijatelj s tabo, ne bi šla. Se pravi, blokada stran od žoge ustvari majhno neravnotežje v obrambi oziroma minimalno prednost, prednost, ki jo moramo znati izkoristiti v delčku sekunde. Takrat pride tehnično znanje podajalca v poštev. Ali bo dal podajo celo lobano čez po tehniki, ki smo jo včeraj slišali, in je v tem primeru se zdi zelo riskantna, ampak če gre visoki igralec pomagati na uvijanje, če se bek bori z svojim igralcem v trenutku rotacije, pride v poštev lobana podaja, da bi ciljali visokega igralca. Se pravi, ustrezna izbira podaje, zelo pomembna. To je en kod, ki ga želimo spremeniti. Če bi se obramba odločila, da gre čez, določili smo, da je to slab šuter, recimo, obramba gre čez, na shortcut, tvoje izhodišče je vedno isto. Ko je on začel pod obročem, je njegova osnovna želja
prideti ven na podaljšek prostega meta. Se pravi, tvoj osnovni kot je še vedno tu. Da bi obrambo spravili v težave, uvod, isti ko prej, stopiš pred njega in tako dalje, pridemo do trenutka, ko ugotovimo, da se on odloči, da gre vmes, in tu dajemo spet zdaj, moj cilj ni več podaljšek prostega meta, ampak kratki korner spodaj. Dajemo njemu spet za nalogo, da popravi kot podaje. Nemanja, če grem jaz v kot, mora biti tvoj hrbet obrnen proti kotu, kako boš popravil kot podaje? Kaj bi bilo še bolj logično? Daj nogo nazaj. Da se umakneš obrambi, da ne bi naredil favla v napadu. Isto stopi, sam zameni. Se boš obrnil, tako. Kurva si močen. Dobro, ok. To je to. Jasno? Se pravi, pedi nazaj, ko pridemo v situacijo, do tu, v tem trenutku, čakaj, ne še, do tu, da napadalec spusti roke na bok soigralcu in se od tu naprej, treba da se odrine, zdaj ta je prikladen, ker je res stabilen, treba da se odrine, ampak da njemu informacijo, da je potrebna korekcija kota, boš ti to naredil, in je moj cilj zdaj usmerjen proti kotu. A bom dobil zdaj lobano podajo, kaj bi ti še lahko naredil zdaj po 2 dneh predavanj? O čem smo še govorili? Ko popraviš si kot, se pripraviš na to podajo in tako naprej. In od tu naprej normalno pride do spet pionirske kar stoj. Tu recimo, da si ga zaustavil za hip, pride spet do, zablokiral te je malo, pride spet do tiste pionirske iznajdljivosti in čitanja, kaj v kjermu trenutku narediti. Se pravi, popravi si kot, pridi, če je prišla podaja do mene, super, če je on bil tu hiter, agresiven, se je rešil, gre, lahko spremenim smer in nadaljujem gibanje dol, kjer bo spet visoki igralec moral pomagati in bo potem številka 11, tisti, ki bo prejel žogo, nadaljevanje njegove rotacije, kakor smo rekli prej, ko si popravil kot, zdaj imaš super pregled, zdaj ga vidiš. Ko si popravil kot, ne nehaš. Bloker mora biti ves čas aktiven. Se pravi, Nemanja, pejdi stran, naredimo to zdaj počasi spet, ga kriješ. Osnovna postavitev je bila tu, ajde, pejdi, hopa, popravim kot blokade, Nik je sprejel žogo, jaz ne ostanem, nisem pasiven, ne zgubljam težišča, v nizkem položaju grem, gradim in omogočam Niku ali podajo na zicer, ali nadaljevanje o prodoru, ker je usmeritev obrambnega igralca proti boku, kar mu omogoči prodor. Jaz zagradim svojega obrambnega igralca in imam možnost sodelovanja 2 na 2 v kotu. Se pravi, to sta 2 korekciji blokade, kjer probamo blokerju razložiti, kaj je gibanje v smer obrambnega igralca in kaj je gibanje stran, da bi bil uporaben in ne ogrožal svojim gibanjem favlov, napadov in tako naprej. Najbolj pogosta stvar, ki se bo pri nas v naših mladinskih kadetskih ligah zgodila, pejdi sem. Zdaj bomo naredili switch, obrambni del, se pravi, ti boš rekel pazi blok, ti boš rekel prevzemi. Ajde. Pejdi nazaj. Ti boš rekel pazi blok, ti boš rekel prevzemi. Kar naredi malo bolj, ni treba nekaj hoditi. Ajde. Bravo. Ok, dobro. Zdaj, kar ostani gor. V prevzemanju naloga tega igralca je, da če on se odloči zdaj za agresivno, deny, če to dela, da ga čim bolj zlečeš stran, tudi 1, 2 izven trojke, on še vedno nadaljuje, krasno. Rekel mu je trener, šuter prihaja ven, tudi če si pol metra višji, pejdi, reži, on ne sme dobiti žogo za živo glavo, ker nam bo zveknil trojko, oziroma ko jo dobi, si ti ogrožen, ker si visok, neroden in ti bo, takoj te bo spravil v težave. Se pravi, ta igralec, če je agresiven, ga probamo odvleči čim bolj stran od dogajanja, to nam je ena želja. Tu imamo naslednjo višinsko premoč. In zdaj, če govorimo o izrazu mismatch ali o tem pojavu.
Velikokrat postavljamo določene kombinatorike v igri, da bi olajšali igro v napadu. In potem pride do prevzemanja, pride do mismatch situacije ali do višinske premoči in igralci za to niso usposobljeni. Velikokrat se zgodi tudi primer, recimo, dajmo narediti to bolj drastično. Pejdi ti sem žogo, Nik, ti si play, tebe smo prevzeli, da si ti nizek, ne, dobiš žogo, hop. Velikokrat srečujemo situacijo od tu naprej, ne, si dobil žogo, kjer naš napad hoče, da iz tega te kombinacije pridi v pick and roll, kljub temu, da je višinska razlika na obeh koncih, Nemanja preteče v pik, se spet prevzame in gremo naprej. Se pravi, to razumevanje je treba učiti ne samo skozi 1 na 1, da na treningu damo mešane pare, ne po pozicijah, enka z enko, dvojka z dvojko ali pa ne vem, beki med sabo, visoki med sabo, ampak da naredimo ne samo mi smet situacijo, zdaj treniramo, vi dva boste igrali med sabo, vi dva boste igrali pod košem in na perimetru in obratno, ne, da vse spravljamo v vsako situacijo možno. Da te zadeve treniramo tudi v sklopu 3 na 3 ali 4 na 4 igre, zato ker je pomembno razumevanje, čitanje vseh ostalih akterjev, kako se bo v trenutku, ko pride recimo žoga na podaljšek prostega meta in ko imamo izrazito višinsko premoč, se bo redko kdaj zgodilo, da bo nizki igralec branil na tak način pol telesa. Kaj boš ti probal recimo iz tvojih izkušenj igralskih, če prevzameš enega tazga slona? Kaj boš probal? Ali 3/4 ali kaj celo? Isto si prej imel na predavanju. Tako, se obrni, da vidiš žogo, ne? Če boš njega gledal, bo tako, ne? Postavi se, obrni se, skrb, frontiraj ga, obrni se. Lahko tako, ne? Ali celo to, tako da ga rineš nazaj. Če pride do te situacije, mi takega igralca moramo učiti, kako naj se obnaša, kako naj se ogne frontiranju, kako naj se obnaša, če pride do tega, kako naj kaznuje obrambo. Se pravi, to je naslednji korak, ki ni vezan samo na igro k blokadi stran od žoge, ampak za sabo vleče mismatch situacijo, v kateri moramo igralce usposobiti, da bi se znali obnašati. Se pravi, če pride do takih stvari, ne, kaj mora narediti tretji, kaj mora narediti četrti, kako kaznovati obrambo, ki brani na tak način. Se pravi, to je še en tak sklop, ki ga je pomembno razumeti. Pri prevzemanju, zdaj bomo dali primer, kjer sta dva podobna igra, mislim, da ste vi že podobni. Nik, pejdi spet v napad, ti si v obrambi, ti pejdi na pleja gor. Ok, dobro. Imamo še enega visokega. Pejdi še Jure. Dobro, ti sosedi. Recimo, da je to en tak naš klasičen primer. Jure, krije njega. En tak naš klasičen primer. V trenutku prevzemanja, da so to zdaj, to je tudi v najvišji možni taktiki, pozicija 3, 4, 4, 5, recimo, da so ti fantje, recimo, da je številka 11 pozicija 4 in da je številka 16 pozicija 3 in da to zadevo dovolimo prevzemati, zato ker ne pride do drastične spremembe v mismatch smislu. V trenutku prevzemanja se mora znati visoki igralec postaviti v položaj, da izkoristi, ne visoki, ampak bloker, da izkoristi prevzemanje in da v istem trenutku, ko pejdi Nik počasi v hoji, ko pride do prevzemanja in ko je jasno, da se je on odločil, da zapusti svojega igralca, z eno ali drugo tehniko močno stopi v raketo. To je ena tehnika, pokaži še drugo. Probaj dobiti žogo. Veš. Ena je ta in ena še za korakom. To si že pokazal. Dobro? In še stopi s to nogo njemu med stopala. Eto, vidiš, da znaš. Vem, da znaš. Dobro. Se pravi, ena ali druga. To je zelo enostavna teorija. Timing je kratek delček sekunde. Če bo bloker zamudil tisti timing, bo dal obrambi čas, da stopi čez rok, ko bi ti to odbranil.
en od načinov in ko mu enkrat stopi v smer gibanja, je napadalec mrzel in nima več prednosti in to je potem kvalitetna obramba prevzemanja. Jure reže onga, ne dovoli podaje, Rok je skočil pred visokega, oba sta pokrila, sta naredila svoj posel agresivno in zdaj podaja ni več možna. Potem se tukaj velikokrat zgodi, recimo tudi če je nižji igralec, da ta začne zahtevati od pleja žogo, prepovedano. Ja, če bi sta šel pomagati in se umaknil stran, tega ni. Tako da ta delček sekunde je zelo pomemben. Pejdi nazaj, Nik. Postavi blok. Pazi blok, prosim. Ajde, evo. Stop. Pazi blok, prevzemi. Pol boste verjetno na temo komunikacije, boste pol jih slišali. Ajde. Dobro, ok. Če dobimo igralca, ki to tako naredi v mestu, kljub njegovim 100 plus kilogramom in višini, nimamo od njega nič, moramo ga učiti, da je agresiven in da pride pred njega v pravem trenutku. Okay? Zdaj se probi spraviti, pejdi Nik, še enkrat, probi se zdaj spraviti v položaj, da dobiš žogo od playmakerja. Ajde. Ok, dobro, zdaj pejdi nazaj, malo bolj igralno bomo naredili, Nik mora, da bi zadeva bila uspešna, mora narediti prvo kaj? Preden štartamo v igro, moraš ustvariti določeno prednost. Kako? Ok, dobro. Kaj je bila tvoja prva misel, ko se je zgodila blokada? Koga si prvo pogledal? Kjer ga si prvo pogledal? Prvo njega, ne? Normalno, zato ker je vse orientirano k temu, da številka 16 prejme blokado, pride ven in smo skoncentrirani na njega in potem ugotovimo kaj? Da je on bil v veliko boljšem položaju. Ne glede na njegovo višino. Lahko se zgodi, da je tudi 11-ka za njim dobi igralca, ki je glavo višji. Če sprejme žogo v srcu rakete, je to za mene super prednost. Dovolj dobra, da damo podajo dol. Se pravi, moramo učiti tudi igralca na žogi v sklopu te taktike, da med aktivnim driblingom gleda celo igrišče in ima na izbiro najboljšo, ne na izbiro, ampak mora izbrati najboljšo podajo, tisto, kar se mu najbolje ponudi v odnosu na obrambo. Mogoče bo to celo, smo rekli, podaja nekam čisto na drugo stran igrišča, kjer bo igralec iz pomoči sam. Se pravi, to je ena stvar proti prevzemanju, ki jo je treba normalno tudi trenirati. Če to delamo 3-0, 4-0, 5-0, blokada stran od žoge, tako kar neke zadeve, ki jih uigravamo na začetku sezone, postavimo kombinatoriko, igramo to in to, gremo 5-0 najprej, da osvojimo gibanja in potem gremo v igro in tako naprej. Če delamo 5-0 stvari, neka moja želja je to delati v sklopu ogrevanja, dokler so glave še najbolj skoncentrirane in tako naprej, da se to naredi v sklopu ogrevanja, ta teoretičen del, kjer moramo biti pozorni, kot, nizko, glava in tako naprej, da osvojijo te zadeve in s takim uvodom treninga nam bo potem neka igra 3-3 z uporabo blokade stran od žoge veliko lažja, ker bomo koncentracijo dvigali na višjo raven in bo taka igra potem boljša in bo to prišlo v navado in bo potem vsak trening bolj kvaliteten. 3-3 igra, damo igralcem, razdelimo jih v ekipe in rečemo, imaš žogo, vročiš nazaj, vi dva se najprej odkrijeta, ko gre podaja stran, morate narediti blokado stran od žoge. In tako igramo, dokler ne pridemo do situacije zaključka. Se pravi, blok stran od žoge, obvezno, kdor sprejme žogo, lahko vrže šut za 3 ali gre z 2 driblingi v prodor in zaključi. Vse ostalo je prepovedano. Blok stran od žoge, iz tega izkorišča. In potem je prvih 5 minut samo prevzemanje, kaznovanje iz tega, drugih 5 minut sledenje, tretjih 5 minut pusti ga vmes in tako dalje, da bi skozi te igre igralce probali naučiti, jih spraviti v čim več različnih situacij, ker če jim damo igro 3-3, se bo mimo grede zgodilo
da bo igralec en drugmu postavil tudi hrbtno blokado, tudi flare blokado, tudi nek screen away flare ali ne vem, kakršnekoli tipe blokad v igri 3-3. Če dodamo še četrtega igralca, imamo možnost treniranja zaporednih blokad, imamo možnost treniranja flex situacij, ki so, tudi smo včeraj skozi debato ugotovili, ena najbolj kompliciranih stvari za braniti, se pravi blok za blokerja ali flex gor, flex dol in tako naprej. Se pravi, to so ene zadeve, ki jih potem lahko 4-4 igri z omejevanjem mogoče malo kreacije, vzameš igralcu na žogi, mu vzameš pač, zdaj nimaš možnosti prodreti in izkoristiti svojo individualno možnost, ker nam je prioriteta v napadu to, blok stran od žoge, na ta način treniramo napad in potem tisto, kar je tema naslednjega predavanja, obrambo. Toliko o tej teoriji bi lahko mogoče razlagali še vse možne tipe napadov in vse možne situacije in kdaj bi znotraj kakršnekoli blokade še obračali kote, stran, proti in tako naprej. Zato sem jaz tudi pripravil neke 3 najbolj take igrane zadeve iz rogov, iz te napada ali diamanta, pa neke flex kombinacije zrisane, da jih lahko skozi te neke igrce mogoče kdo uporabi za vadbo igre blokade stran od žoge. Najboljša stvar v igri 5-5, po mojem, kakor iz mojih nekih izkušenj, so ravno ti napadi, ki smo jih že včeraj dopoldan gledali, se pravi neka kombinacija 2-1-2 oziroma 2-3 napad, ki smo ga pri Davidu videli, oziroma situacija nekih motion napadov mogoče tudi brez uporabe pick and rolla, ampak z blokadami stran od žoge, vhodi v flex kombinaciji in tako naprej. To je to, koliko sem rekel, sigurno danes nismo odkrili neko dosti novo stvar ali pa pokazali ne vem kakšne vaje, ker je to ena taka tema, ki je precej blizu vsem nam. Jaz mislim, da mora biti le ogromen poudarek na detaljih, ker v končni fazi, ko gledamo tisto, kar nam je najbolj za vzor, vrh evroligaških ekip, na koncu po časnih posnetkih ugotavljamo, kje se loči povprečen igralec od tistega, ki je vrhunski. To so majhni detalji in to so tiste stvari, ki delajo igralca vrhunskega. Ima kdo mogoče kakšno vprašanje na to temo? Druga polovica itak diskutira na točno to stvar v popoldnevu, tako da mislim, da je to to. Hvala.